Smo na kmetiji Jureta in Marija Zaplotnik v Ledencah pri Golniku. To je družinska kmetija, ki se ukvarja s tržno prirejo mleka, vzrejo krav muznic, črno-bele pasme in pa rdeči Holstein. In na tej kmetiji testiramo uporabo sezam senzorjev. Jure, prosim, če lahko nakratko opišete, kako velika je vaša družinska kmetija in pa kakšen je obseg prireje mleka. Res je, nahajamo se na družinski kmetiji. Stojimo pred v bistvu cirka 10 let starim hlevom z robotsko molžo. Trenutno imamo v hlevih cirka 150-160 glav živine, od tega 80 krav črno-bele pasme, s laktacijskim ali pa s zaključkom, s povprečnim laktacijskim zaključkom nekje med 9500 in 10 000 kg mleka. Obdelujemo cirka 40 hektarov lastnih in najetih obdelovalnih zemljišč. To pa to. Vi se tudi ukvarjate z rejo mikroskih mater in pa s prodajo plemenskih živali, kajti ste člani priznane rejske organizacije za črno-belo pasmo. Imate ambicije za naprej, da boste mlečnost še povečali, ali boste nekje z mlečnostjo ostali na tem nivoju? Težko bi rekel, ampak jaz mislim, da bomo nekako ostali. Morbiti za kakšen spoznanjem, da bi povečali morbiče, kaj dosti, pa mislim, da ne. Ambicije so? Ambicije, ja, ampak pač so pa druge nekako omejitveni dejavniki. Marija, vidva z Juretom sta oba bila naša študenta na oddelku za zootehniko. Uspešno sta zaključila magistrski študij zootehnike na biotehniški fakulteti. Kakšne izkušnje imate vi z uporabo teh sezam senzorjev? Katere informacije se da dobiti oziroma katere informacije bi vi potrebovali za to, da bi bile v pomoč pri izboljšanju menedžmenta? Kakšnih velikih izkušenj še nimamo. Smo imeli veliko problemov s postavitvijo baze in sprejemom signala. Parkrat so zamenjali USD kartice, nekaj je bil v neskladu z robotom. Veliko se jih izlomili tudi, teh uradnic, zdaj pa trenutno kar po moja deluje. Nekako pa nismo še začeli resno teh parametrov uporabljati. Bomo mogoče počasi je pa robotska molža, tako da nekaj jih je že načeloma vidim pri sami robotski molži oziroma na teh računalnikih. Bi bilo pa zanimivo vsekakor aktivnost lahko že nekaj na robotu spremljam, mogoče kakšno drugo bi bilo tudi zanimivo, bolj pa počitek in prežvekovanje stvari, ko se je težko s tem trenutno robotsko oziroma z robotom pregleda, niso pregledne. Jaz bi rekel, ja, predvsem ta aktivnost oziroma pojatve. Cajta je načeloma zmeri premalo in zdaj greš premalokrat skozi hlev in kakšno prikrito tiho pojatov je dejansko težko odkriti. Traja res kratek čas in zaradi tega mislim, da so te senzorji v tej smeri sigurno bili zelo uporabljeni, po mojem. Kaj pa pri zgodnjem odkrivanju kakšnih bolezenskih stanj, kar velika prižakovanja, da bi bile te informacije pomoč? Sigurno. Pa z vidika rejca, kaj mislite, da je bolj, da vi te informacije gledate na računalniku ali bi bilo bolj, da dobite opozorilo direktno na pametni telefon? Definitivno opozorilo in aplikacije, da je bilo to v bistvu na dosegu roke iz pametnega telefona. Vsak trenutek. Tako, veliko bolj pregledna bi bila, veliko bolj se bi uporabljali 100%, ker smo taka doba je, da smo tega navajeni, da imamo vse na dosegu roke. Tako da, če kar ni več na telefonu, na računalniku, težko greš pogledati aktivnosti. Je pa preglednost te aplikacije definitivno boljša na računalniku kot pa na telefonu. Grafične aplikacije? Ja, grafične aplikacije, ja. Je bolj uporabniku prijazno, ne? Ja, tako. Se lažje spozna, vem, da se prek telefona tudi da, ampak lažje
opazovati na računalniku. Mi smo te sezam senzorje predvsem testirali pri kravah novicah, a mislite, da bi bilo to tudi uporabno za telice v času, ko se prepuščajo, oziroma mogoče že prej? Jaz, če gledam iz mojega stališča, jaz bi rekel, da ne, no, ker imam toliko stika z živalmi, da ne vem, pri telicah to dejansko lažje utripno se zdi. Za nekoga, ki pa tega nima, to bi pa verjetno mu prišlo bolj prav. No? Okay, hvala lepa za kratko predstavitev kmetije in pa izkušenj z delovanjem sezam senzorjev in se pač v svojem imenu in pa imenu celotnega konzorcija zahvaljujem, no, da je bila vaša kmetija pripravljena sodelovati v tem velikem Big Pilot poskusu in močno upam, da bodo te sezam senzori se v bodoče še izboljšali in da vam bodo nudili informacije, ki bodo pripomogli k izboljšanju menedžmenta. Okay. Hvala lepa in vse dobro še naprej. Hvala. No, tudi midva se zahvaljuje, da smo lahko del tega projekta. Jaz upam, da bo uspešen in kakovosten, tako kot je bil zamišljen. Da bo rad tako, kot je bil zamišljen, da bo definitivno koristen. In bomo hvaležni, da lahko uporabljamo. Upajmo. Hvala.